Ko je v Ljubljani končno jasno jutro in so se videle še Kamniško-Savinjske Alpe, sem jaz izbral Bohinjsko Belo, kjer pa je oblačno, na Bledu je bila še megla. Morda pa se vendarle razkadi. Danes grem namreč na enega najlepših razglednih balkonov na Pokljuki, na Galetovec. Tule sem v Bohinjski Beli pri železniški postaji. Na tole turo se torej lahko pripeljete tudi z vlakom, denimo z Goriške. Za vzpon bom izbral vzhodno pot čez Iglico, sestopil pa bom po zahodni, tako da bo ena taka lepa krožna tura. Akcija! Po lojtrici sem se povzpel na Iglico, to je tale ponekod kar 40 metrov visoka stena, ki jo je obrusil ledenik v času zadnje ledene dobe, tudi ledenik, ki je izdolbel dolino Save Bohinjke. Stena je dolga 300 metrov, tu je tudi urejeno plezališče. Zdaj pa naprej, mislim, da bo še kakšna ura in pol vzpona. Galetovec se je že pokazal sem nad meglo, na drugi strani pa se vidi tudi Babji zob, še en vrhunski razglednik nad Bledom. Je kar dolg tale vzpon, daljši kot sem mislil, en del zdaj je bil po vlaki pošteno strm, za mano je 650 višinskih metrov, zdaj sem že preko 1200 metrov nadmorske višine. Uro in pol sem potreboval od vrha Iglice, vse skupaj od železniške postaje pa slabi 2 uri, 5 kilometrov je že za mano, pred mano pa samo še kakšnih 15 minut hoje do Galetovca. Takoj nad Iglico nekaj časa ni nobene markacije, potem pa se še pred tisto turistično kmetijo pojavijo in odtlej je kljub številnim razpotjem tole pešpot brez težav slediti, so tako table za Galetovec kot markacije. Za 100 metrov sem dobil še snežno turo. Sicer je Galetovec lahko nezahtevna zimska tura, morda ne ravno po tej poti, po vzhodni poti, ampak po zahodni poti pa zagotovo. Po tej bom zdaj sestopil. Na Galetovec se sicer lahko pride tudi po manj strmih poteh z Trnika ali pa z kakšnega izhodišča, ki je na sami Pokljuki. 6,5 kilometrov je bilo tule od Bohinjske Bele, od železniške postaje, mimo zgornje vasi Iglice, čez Slamnike in do semle gor, 750 višinskih metrov, sestop čez planino za jamo bo nekaj krajši, je pa tole res vrhunski razglednik. Bled je pod mano, nasproti pa gledam na Stol in na ostale vrhove Karavank, Vajnež, Begunjščica, Vrtača, cel greben Košute, Dobrča in pa seveda pogled seže vse do Kamniško-Savinjskih Alp. Tule najbližje pa je Jelovica in tudi Babji zob, še en dober razglednik nad Bled, morda še boljši, tam sem bil pred nekaj leti. Priporočam tudi tisti vzpon. Na Babji zob se gre iz vasi
Kupljenik, to je kakšnih dobrih 500 višinskih metrov, ura in pol vzpona, je pa na Kupljeniku predvsem malo možnosti za parkiranje, zato je morda bolje, da se parkira spodaj, malo naprej od Bleda pri mostu čez Savo, ampak to pomeni ena dodatna ura vzpona in kakšnih 200-300 višincev do samega Kupljenika. Je pa tole res tako lepo, da je o Galetovcu pisal že Valentin Vodnik, takole gre na njegova pesem: vrh peči nad Belo, se usedem na kraj, zavriskam, zapojem, da zlega se v kraj. Uri in pol sem čez planino Ilovica in planino za jamo se stopil nazaj v Bohinjsko Belo. Sem in tja bi bila lahko kakšna markacija več oziroma kakšna tabla, v katero smer je Bohinjska Bela, predvsem na razpotjih ter na prečkanjih gozdne ceste. Tako da sem si malo pomagal z zemljevidom. Jaz običajno porabljam kar aplikacijo Komoot. Tam je danes tudi izračunala, da sem naredil dobrih 11 km. Lep, razgleden krog, tudi na sestopu sem gledal proti Stolu, zdaj pa je tik nad mano Babji Zob. Hvala, ker ste video gledali do konca. Naročite se na moj kanal, če še niste naročeni, da ne zamudite naslednjih pohodniških in tudi popotniških vsebin. Pobrskajte po kanalu, dobili boste zagotovo še kakšno dobro idejo, kam v teh zimskih dneh na nezahtevne hribovske podvige. Pa srečno!